Gradnja težko pričakovane zahodne obvoznice se je pred kratkim začela. Več o tem, kako potekajo prva dela in kako bodo potekala nadaljna dela, nam je povedal Aleš Adanič, vodja operative. Pričela so se gradbena dela na posekih in odrivih zemeljskega humusa ter na odvodnjavanju. Kako bodo potekala nadaljna dela? Kaj vse boste naredili na tej zahodni obvoznici? Ja, uredilo se bo odvodnjavanje, javna razsvetljava, pa pločnik z kolesarsko stezo ter seveda cestišče, ki bo v širini, vse skupni širini 12 metrov. Dela potekajo od Impola proti Hoferju. Dela bi naj bila končana v 480 dneh, tako piše v pogodbi, bo tako? Ja, upamo, da še bo mogoče kaj prej.